Pozdravljeni, z vami sem Minka Gantar in danes je materinski dan. Tako da najprej čestitam vam, vsem mamam, čestitam za vso ljubezen, ki jo razdajate in tudi tiste, ki niste mame, lejte ravno tako čestitam, zato ker vem, da svojo materinsko ljubezen pač izražate na drugačen način. No, dejstvo je, da v zadnjih parih dneh sem dobila nekaj klicev, v bistvu dva taka klica, in pri obeh dveh so mi solze tekle. In sicer, prvi klic je bil od gospe, ki je rekla, da je začela izvajati zdravilno molitev dekodiranja in da kliče za to, da se zahvali za to, kar njena hčerka, ki ima hude težave z zdravjem, vsi so jo že odpisali in ona dela zdravilno molitev dekodiranja za njeno hčerko in se je stanje začelo izboljševati, dejansko tako močno izboljševati, da ona lahko prehodi 1 kilometer. In, a veste, tako ganjena sem bila, wow. In dobila sem drug klic mame, ki je bila čisto na tleh, njen otrok je zbolel in se borijo za življenje. In, a veste, dejstvo je, da ta bolečina, ne, ko vidiš, tvoj otrok je del tebe. Del tebe, ne moreš ga zanikati. In tako kot je enkrat ena gospa rekla, je rekla, pač mož ni s tabo v žlaht. Pač ti ni, a ne? Mož ni tvoja kri. Otrok je pa dejansko del tebe. Otrok zraste pod tvojim srcem. Otrok je tisti, ki se dobesedno prvih nekaj let napaja z našo energijo, tako kot je mama. Če je mama dobro, potem je otrok dobro. In če je mama sesuto, potem je sigurno otrok še bolj sesuto. No in zato je tako pomembno res, da vsak za svojo vibracijo skrbi. Da poskrbi za to, da je v dobri vibraciji. Zdaj, zakaj o tem govorim? Veste, jaz vem, kdaj so bile moje punce zelo, zelo bolne in kdaj sem imela največje težave. Ja, takrat, ko sem bila jaz zelo, zelo nizko. Imela sem kandido, sesuta sem bila, brez energije in seveda, a veste, ker otrok je na energetskem nivoju mame, pomeni, da je direktno srka to, ne? Enkrat se je name spravila ena gospa, ki je klicala, da nekaj zaradi ene hčerke pa tako naprej, niti nima veze. Razlagala je, da njen bivši partner se spravlja na njenega otroka in v glavnem. In dejstvo je, da potem je prišlo tako deleč, da nekako pristali vse skupaj na socialni in me kliče iz socialne, ker vpletla je v celo zgodbo tudi mene noter, v glavnem in na koncu me kličejo se socialne in pravi, če poznam to gospod, sem rekla, da ne. In na kar on pravi, da ona obtožuje, da njen partner izčrpava otroka. Ne? In sem temu gospodu na socialni rekla, da če razumemo ta energetski del, kako grejo energije, se pravi, ko je mama cela raztreščena, njen otrok je še bolj raztreščen. Ne? In da v tem primeru vsekakor, da verjetno, da pride do nekega izčrpavanja in da ta mama bi predvsem mogla razumeti, da ona svojo vibracijo vpliva na svojega otroka. In to je v bistvu najbolj pomembno. No in danes vam bom pokazala, kako v bistvu delamo zdravilno molitev dekodiranja za tretjo osebo, za nekoga, ki ga imamo radi. Ne, ker pomembno je, da najprej pri sebi počistimo podzavestne programe, potem pa, če vidimo, da ima nekdo od naših dragih težave z zdravjem, lahko tudi njemu pomagamo zdravilno molitvijo dekodiranja. In zdaj, če gremo na podzavestne programe, kar se tiče materinstva. Lejte, duša nosi sabo vzorce, programe, nepredelana čustva. Lejte, tisti, ki vas zanima več o tej smeri, dajte prebrati tole knjigo, Frekvenca. Dobra knjiga je in notri prav avtorica govori o tem, kako v bistvu zastala energija, ki jo nosimo iz preteklih življenj, pač ustvarja v tem življenju okoliščine, da doživimo dejansko iste situacije ali pa čustva, da jih pozdravimo. In vemo, da mnoge mame imajo strašen strah, da bi, upam, da mi ne bo otrok umrl. Tudi sama, ne, nazadnje sem imela strah, joj, samo da mi na otrok umrl.
Mene je bilo tako grozen strah, pod prvo, da ne bom mogla imeti otrok, to je bila prva zadeva. In ja, točno vem, zakaj sem imela ta strah. Zato, ker v zadnjih nekaj življenjih nisem imela otrok. Drug velik strah, ki sem ga imela, da bo meni umrla Sara. Dejansko samo ta starejša hčerka, ne ta mali dve, ampak samo ta starejša hčerka, ker mi je v večjih življenjih ona umrla. No in zadnjič sem govorila z eno modro dušo, z enim gospodom in se reka, da v bistvu veliko krat mi je moja Sara učitala, je reka, ti nisi ne vem, me zaščitila, ti nisi naredila tega. No in zdaj, če gledamo, da je prav to, kar nekdo ti obesi, da nekaj nisi naredil ali pa si naredil ali pa vedno delaš, je povezano vse s spominom duše. To sploh ni iz tega življenja, ampak dejansko nisem še prišla do tega, kdaj nisem poskrbela za njo. Mogoče v tem življenju, ko sem vam že govorila, da mi je pač ona dejansko umrla, ker sem ostala sama brez moža, da mogoče takrat nisem zmogla poskrbeti za njo in da je ostala ta globoka jeza na dušnej bazi, ki se potem, čas, da se to pozdravi v tem življenju. Pač sabo nosimo določene vzorce in to, kar opazimo pri drugih ljudeh, je vedno povezano z nečim, kar se je zataknil. Naslednja stvar. Ena gospa je pa ne vem, če ga je že pozdravila ta strah, ampak ima fobijo pred tem, da bojo njeni otroci se zastrupili. Oni, ko grejo na potovanje, ona nese vse sabo, kar je možno. Ona nese za vsak primer to, pa to, pa to, pa to, ker ima strah, da jih bo otrok umrl. No, jaz sem ji rekla, mogoče je pa to, da si že v enem od življenj zgubila otroke in si sedaj obsedena s tem. Recimo ena druga gospa, sva preko mišičnega testa prišli do zaključka, da je njena hčerka oziroma dva otročkama sta ji dejansko v tistem življenju umrla za kužnimi boleznimi in zdaj, ko se je korona zbudila, je njo popadel strah, da njeni otroci bojo umrli. In če imate vi ta strah, seveda lahko preverite z mišičnim testom, tako da vdihnete, izdihnete, roke date takole, in se vprašate, v svoji duši nosi strah pred tem, da mi umrejo otroci ali pa prav določen otrok. Jaz grem nazaj, ampak dejansko to je bil moj strah. No, naslednja stvar, če ima duša namen, da bo določene stvari pozdravila v tem življenju, recimo zataknjena energija žalosti zaradi tega, ker je umrl otrok, dejansko pripele do te situacije, nas duša pripele do te situacije, da dejansko moramo ozavestiti podobno bolečino. In spet se lahko zataknemo. Vam povem en drug primer, ta zgodba je žalostna. Fant, luštkan, je zbolel za rakom in v parih letih je umrl. In v glavnem ta gospa, mamica, jo srečam še včasih, a veste? In ko jo vidim, to njeno žalost, ona v takrat, ona jo ugasnila. Del nje je umrl. Del nje je s to smrtjo umrl. In zdaj, če ona ne bo v tem življenju uspela pozdraviti to rano, to izgubo, to žalost, pomeni, da bo v naslednjem življenju imela spet podobno izkušnjo, da bo zavestila žalost zaradi izgube in potem se bo pobrala tukaj naprej. Pač tako duša izbira, ja, krute realnosti, ampak na konc koncu z namenom, da jih pozdravimo oziroma ozavestimo in pozdravimo. Samo s tem namenom. Ker, mi smo tukaj, to je poligon. In ta poligon, kjer se učimo skozi življenje, se učimo spuščati, se učimo biti v višji vibracije, se učimo občutiti čisto ljubezen, prečistiti vse te težo, ki jo vlačimo za sabo kot okove, da jo spustimo. In zdaj, kako mi lahko aktiviramo ta del, da gremo hitrejši? Veste kako? Tako, da začnemo ustvarjati. S tem, ko ustvarjamo, aktiviramo, se pravi ustvarjalna čakra, katera je? Grlena. Izražanje. Vsakršno izražanje, ali je to petje, ali je to slikanje, ali je kakršnokoli izražanje zdravi grleno čakro. Zdaj pomislite, recimo, da ste izredno dobra pevka
In da ste nehali mogoče zaradi žalosti pet, ne pojete več. In da začnete pet. Poglejte, hkrati, ko pojete, kaj se izraža, a ne, ta del, napaja se pa srčna čakra, zato ker s tem razveseljujete sebe, občutite več radosti. In ko občutite več radosti, se poveže srčna čakra s kronsko čakro. In ko ta del povežemo, se naredi tako, ki bi se izstrelil na ta način. Dobesedno vplivamo na to, da se povežemo s tvarstvom. Druga stvar pa je, še prej, a ne, ker še vedno nas pa elastike držijo nazaj. Ni, da bi zdaj samo prepevamo, pa se delamo, da tega, kar nas drži nazaj, ni, ampak je pomembno, da ozavestimo, kaj me drži nazaj, kaj je tisto. In bomo zdaj skupaj naredili, vam bom pokazala cel sistem, kako narediti zdravilno molitev dekodiranja, in jo bom tudi pržgala, jo bomo skupaj naredili, in dejansko, kako potem usmerimo roke v klunček in vizualiziramo to srečno bodočnost. Lejte, ta trodelni sistem je neverjeten in ga lahko porabite tako za sebe, kot za druge osebe in danes bomo to naredili za drugo osebo, ker tega še nisem posnela. Vedno samo za sebe. Ampak gre se za to, da moč blagoslova, moč molitve za drugo osebo je nekaj največjega, kar je sploh možno. To je tako, kot bi čaroben prah stresal na to osebo in jo zdravite. Čaroben prah leti. In to lahko delamo in molitev ne more škodovati in molitev ne more se predozirati. Enostavno se ne more. Zdaj se spomnim, ena gospa je rekla, ko je njena hčerka tudi zbolela za rakom, je rekla in potem takrat, ko sem bila čisto obupana, ni verno. Drugače je rekla, in odtavam v kliničnem centru, v kapelco in tam začnem molit. Iskreno, če je v Božjem načrtu, naj se zgodi zdravljenje. In hčerka se je popolnoma pozdravila. Veste, jaz verjamem, da je res zadej en tak velik božanski načrt in mi rešujemo te zemeljske težave, ampak na bazi duš v bistvu mi živimo samo, je to tako kot krajšnje počitnice, kot recimo vikend paket, sobota, nedela, nič več. V bistvu toliko gost čas imamo tukaj na zemlji in v bistvu duša je prišla predelati lekcije. Z namenom je prišla sem, da ozavestim bolečine, ki jih imamo za predela, žalost, tisto, kjer se je zataknila energija, z namenom, da postanemo čista svetloba. Ne, jaz zase govorim, jaz sem še daleč od tega, da bi bila čista svetloba. Pač samo ljudje. Ampak dejstvo je, da tako kot, a ne, zdaj bo kmalo velika noč, v nebovzetje Jezus je dokazal, da lahko navaden človek ostane od mrtvih. V nebovzetje so dosegali mnogi v nebovzeti mojstri, recimo eno takih je Saint-Germain, recimo pa je japonska mojstrica Kuan, mislim, da sem prav izgovorila, recimo Marija je ravno tako Mati Božja v nebovzeta mojstrica. Ne? In gre se za to, da mi nehamo pošiljati v svet svoje kreacije teme. Ampak da v svet začnemo pošiljati zgolj sočutje, ljubezen, ja, in tudi ljubezen do sebe. To ne pomeni, lejte, da ljubezen je, da lahko vsi stopijo na mene. A ne, ne, to ni ljubezen. To pomeni, da sem pristala na predpražniku in to ni v redu. Ljubezen do sebe pomeni, da se jaz postavim in da tudi takrat, ko je pa čas, da rečem, dovolj, rečem dovolj. Ne? In druga zadeva, če vem, da sem, tako kot je danes ta gospa rekla, da je prazna, je rekla, sploh ne vem, kaj čutim, prazna sem. A ne? Da je iz te praznine, da se postavimo, mislim, da ostanemo. Vem, kako je težko, ko rešuješ življenje svojemu otroku. Ker ne na zadnje, pri meni ta tretja hčerka, imela je reakcijo na cepivo, bilo je zelo, zelo hudo, otrok ni hodil. Enostavno, imela je bule po celem telesu, gnojne bule in uradna medicina bi jo dala na kemoterapijo. In
Veste, in vem, kako je bilo hodo takrat, ker nimaš podpore, ker ne veš, na koga se obrniti, samo da bi ti nekdo pomagal. In ja, ko prosiš, se pojavijo rešitve. Zdaj, mogoče vas zanima, kako sem rešila te zadeve. Eno je, da sem poiskala alternativno pomoč pri energijskem zdravilcu, pa ne pri bioterapiji, zato ker bioterapija vleče energijo iz astrala, tako da tega vam ne priporočam. In močno sem jo podprla s prehranskimi dopolnili, ampak to take ubijalske doze, recimo, če računamo omega 3, je 3 komade za odraslo osebo, jaz sem ji dajala po 12, po 15 komadov na dan. Se pravi, treba je bilo zajeziti vnetje. Tako da, takrat prosiš, moliš in dobiš rešitev. Vemo zdaj na tole zdravilno molitev dekodiranja. In zdaj, če jaz tole prežgem, da jaz tole zdaj prižgem, takole. Takole, lejte. Zapremo oči. Na pomoč kličem se svetle sile. Ponovimo, na pomoč kličem se svetle sile. Vsemogočni Bog. Vsemogočni Bog. Če je v skladu z božanskimi zakoni, naj se sčistijo v vseh smerih časa. Naj se sčistijo v vseh smerih časa. In prostora vse zavedne in nezavedne kode moje duše. In prostora vse zavedne in nezavedne kode moje duše, ki so povezane z, ki so povezane z, zdaj dajte tukaj noter težavo vašega dragega. Naj se vse ravni mojega duha, naj se vse ravni, rečete, ime osebe, napolnijo zdravilno božansko ljubeznijo. Napolnijo zdravilno božansko ljubeznijo. Vdihnemo skozi nos, roke na čelo. Izdihnemo skozi usta, roke na srčno čakro. Si ponavljamo. Roke damo sprejemam na čelo. Zdravljenje. Sprejemam zdravljenje. Sini voj, moje duše, zapolnijo zdravilno božjo svetlobo. Kaj rečete, vsi nivoji in te duše zapolnijo zdravilno božjo svetlobo. Premaknemo na ščitnico. Ponavljamo si. Vsi nivoji moje duše zapolnijo zdravilno božjo svetlobo.
vsi nivoji moje duše se polnijo zdravilno Božjo svetlobo. Zdaj damo roke v blagoslov. Si predstavljamo to osebo, kako je zdrava, kako je srečna, kako smo mi srečni s to osebo. Hvala za zdravljenje. Hvala za zdravljenje. In je to to. To lahko naredite za vaše ljubljene. Naredite, ste videli, zdravljenje se bo začelo zdaj. Tako da uživajte in imejte polno srce, same ljubezni, ničesar drugega in boste videli, svet postaja vedno bolj lep. Ker je to ženska energija, ki je v milini. Uživajte.